Hvala lepa in hvala, da ste me povabili sem na ta dvodnevni simpozij na zelo pomembno temo, s katero se srečujemo zdaj posod v Evropski uniji, pa tudi zunaj nje. Predstavila bom nekaj ugotovitev naše raziskave glede delovnih pogojev in tudi o tem, zakaj gre pri tem konceptu in kako so nekatere države se začele ukvarjati s temi vprašanji in kako je to odgovornost več akterjev. Ko govorimo o boju proti demografskimi spremembami in kako več ljudi obstaja na delovnem mestu dlje časa. Kaj to pomeni? To ne pomeni, da moramo spremeniti samo pokojninski sistem, zato da bi povečali dobo za upokojevanje. To je prvi izziv tudi pri nas v Belgiji, kjer se veliko ljudi odloči za zgodnje upokojevanje, za predčasno upokojevanje. Mislim, da ni tako v Sloveniji. Ampak kako lahko, kaj lahko naredimo za te ljudi vse do upokojitve? Pri nekaterih delovnih mestih, ki so res težka, jim lahko damo neke vrste kredita oziroma neke vrste točk, zato da jim omogočimo predčasno upokojevanje. In kako lahko za vse vrste delavcev zagotovimo, da bodo lahko delali in da bodo pripravljeni delati dlje? Trajnostno oziroma vzdržno življenje pomeni, da morajo biti pogoji taki, da bodo podprli ljudi tudi v času podaljšanega delovnega življenja. Podobno kot so povedali predhodni govorniki, je pomembno, da so delavci pripravljeni in željni dlje delati. Seveda pa je to odvisno tudi od okoliščin v življenju posamezniku. V delovnem življenju pa se lahko pojavijo tudi vedno nove spremembe, ki lahko povzročijo in pripeljajo do novih sprememb, tako na delu kot zunaj dela. Kakšna pa je kombinacija različnih elementov, ki naredijo delo vzdržno ali trajnostno? Gre za večdimenzionalne vidike kakovosti dela in zaposlovanja. In vse to se lahko nadgrajuje skozi celotno dobo zaposlitve v določenih časovnih oziroma življenjskih obdobjih je dobro, da lahko zelo aktivno delamo, ampak potem se bo pokazala potreba tudi po odmoru oziroma da uskladimo odmore in dela. Tudi vprašati se moramo, katere spremembe v delovni dobi se lahko pojavijo, gre pri tem predvsem za ukvarjanje, za upravljanje kariere. Pri nogometašu je to zagotovo drugače kot pri drugih delavcih. O tem moramo razmisliti. Lahko tako za delovno mesto, da damo drugo vlogo, ali pa za druge elemente v življenju. Potem pa gre tu še za spremembe v življenju kot takem, za kritične življenjske dogodke, kot je nosečnost, vzgoja otrok, obdobja brezposelnosti in kako lahko potem ljudje kombinirajo delovno življenje in brezposelnost. In mogoče so včasih potrebna prehodna obdobja. V določenem življenjskem obdobju je treba mogoče znižati število ur, ki jih opravimo na teden. In vprašati se moramo, ali je to mogoče. Če si pogledamo udeležbo v zaposlitvi za moške in za ženske, to je tabela oziroma graf za moške, primerjava med različnimi državami članicami EU, z modro je označena Slovenija, kjer kažemo z svetlo modro zaposlovanje moških med 15 in 64 letom. Z temno modro črto pa je označeno zaposlovanje moških med 55 in 64 letim. In tukaj vidimo, da je stopnja za Slovenijo na precej nizki ravni pri
prvi skupini, pa smo nekako v drugi polovici povprečja za Evropsko unijo. Tu ne gre samo za to, da moramo delati, dokler ne umremo. Ampak je Eurostat razvil tudi druge vidike, kako živimo zdravo pri 65 letih. Zdrava leta življenja, ko smo stari 65, in tukaj vidimo, da je Slovenija na nekoliko pod povprečjem Evropske unije 28 držav. Kako lahko torej zagotovimo, da bodo ljudje lahko delali in bili zdravi tudi v tej starosti? To preučujemo. Tukaj vidimo nekaj ugotovitev iz raziskave, ki smo jo izvedli. 2015 so bile objavljene nove ugotovitve, pa tudi nekaj preliminarnih rezultatov. Gospa Kanjo Marčela opravlja te raziskave za Slovenijo in vem, da vam bomo še zagotovili te podatke, ampak zaenkrat le nekaj podatkov. Raziskavo smo izvedli v 35 državah. Države članice EU, Norveška, Švica in nekatere sosednje države Evropske unije, kot je Črna Gora, Srbija, Albanija, Makedonija in Turčija. Imeli smo razgovore tako z delavci podjetij o številnih vidikih delovnih pogojev. Vzorec je bil tam med 1000 in 3000 ljudi na državo. Vzorec za Slovenijo je bil res visok, kar omogoča boljši vpogled v stanje v vaši državi. Res hvala vašemu ministrstvu za prizadevanja pri tej raziskavi. Tukaj smo si pogledali nekaj delovnih pogojev, ki so mogoče lahko problematični za vzdržnost dela. Pogledali smo si delavce v različnih starostnih skupinah in čemu so izpostavljeni. Zeleno so označeni delavci nad 50 let, starejši delavci, rdeča med 35 in 49 leti in z modro označujemo mlajše delavce, torej pod 35 leti. Kjer vidite puščice, vidimo, da so mladi bolj izpostavljeni tem delovnim pogojem. Naprimer, bojujo se, da bodo izgubili svoje delovno mesto v naslednjih 6 mesecih, imajo tudi pogodbe za začasno delo oziroma za določen čas. Ne morejo spremeniti delovnih metod, izpostavljeni so neugodnemu socialnemu vedenju, delo poteka zelo hitro, več izmensko delajo. Kar pa zadeva boleče ali utrujajoče položaje, vidimo, da ni veliko razlik med starostnimi skupinami. To se zagotovo spreminja. Glede na delovne pogoje, kjer so delavci bolj zaščiteni, se z leti še bolj zaščiteni, čeprav so temu bolj izpostavljeni. Potem pa so tu še delovni pogoji, kjer starejši delavci bolj občutijo negativne vplive, naprimer prestrukturiranje. Več kot 60% starejših delavcev pravijo, da niso imeli zagotovljenega nobenega usposabljanja v zadnjih 12 mesecih. Več delavcev pravi, da se ne nauči nič novega, ko so stari 50 ali več, in da imajo slabe izglede za napredovanje v svoji karieri. Tukaj vidimo, da je še največ razlik med starostnimi skupinami. Nekateri delovni pogoji torej bolj vplivajo negativno na mlade, nekateri bolj negativno na starejše in obratno. Tako da lahko to uporabimo za zagotavljanje dostojnih delovnih pogojev tudi za starejše delavce. Eno od vprašanj je bilo, ali menite, da boste sposobni opravljati svoje sedanje delo, ko boste stari
60 let. Na Portugalskem, Nemčiji, Danski in na Švedskem več kot 80 delavcev pravi, da seveda bodo razlike. Slovenija je sicer naredila velik napredek glede na prejšnjo raziskavo. Vidimo, da vseeno manjši odstotek delavcev meni, da bodo lahko opravljali svoje sedanje delo tudi pri 60-ih. Le v Turčiji in Franciji je odstotek ljudi, ki pravijo, da bodo lahko upravljali svoje delo pri 60-ih nižje. Ta seminar, ta simpozij bo prispeval tudi k razmisleku o tem, katere ukrepe lahko uporabimo za to, da bi se to izboljšalo. Pogledali smo si tudi determinante. Kaj je tisto, kar pomembno določa razmišljanje o tem, ali bomo sposobni opravljati svoje delo ali ne? Gre za avtonomnost. Ta je zelo pomembna za delavce. To je zelo dober indikator za to, ali bomo lahko izvajali svoje delo. Tudi intenzivnost dela ima odvračalni učinek. Če imate avtonomnost, če ste avtonomni in samostojni pri svojem delu, ima to svojo zaščitno vlogo. Dr. Petriček je omenil že nekaj teh elementov, ki jih bom navedla v nadaljevanju. Gre za ravnovesje med delovnim in med poklicnim in zasebnim življenjem. Tudi sem je vključena avtonomnost ali samostojnost pri delu. To, da imate nadzor nad delovnim časom, je zelo pomembno, namreč imate neko zasebno reč, ki jo morate urediti, je to pomembno za zaposlenega, če lahko sam odloča, kdaj lahko delo opravlja. Naj gre za to, da greste po bolnega otroka v vrtec ali pa za preživljanje prostega časa. To ima zelo pozitiven učinek, če se to omogoča. Potem so tu še kognitivne razsežnosti dela, to, da smo lahko ustvarjalni, da lahko razmišljamo. To povečuje možnosti, da bo odgovor na to vprašanje pritrdilen. Prav tako to velja za vključevanje v organizacijo delovnega mesta, za inovacije, za uvajanje novosti. Če lahko prispevamo k temu, je to zelo pozitiven element. To, da prejmemo podporo od svojih kolegov in vodij, je prav tako zelo pomemben element. Izolacija in informacijska tehnologija lahko sicer pripelje do nekoliko negativnih posledic. Zelo pomembno pa se je ukvarjati z naslednjim elementom v politikah, ker je zelo pomemben. Državni sekretar je to tudi omenil, kakšne nagrado čutimo ob opravljanju svojega dela, tiste notranje nagrade, ali smo zadovoljni, ali prejmemo nagrado v obliki pohvale in tako naprej. Če imate občutek, da vas cenijo na delovnem mestu, je to zelo pomemben element. Občutek, da delamo dobro, je lahko povezano tudi s spremembami na delovnem mestu. Intenzivnost dela lahko sicer ovira stvari, ljudje morajo narediti več v kratkem času in ni študij primerov, oziroma katere študije primerov, naprimer za bolniške sestre, za medicinske sestre, kaže, da si želijo več avtonomnosti, več samostojnosti, ampak od njih se zahteva več in več in se ne morejo posvetiti svojim delovnim nalogom tako, kot bi si želeli. Bolj produktivni moramo biti, bolj učinkoviti, vedno znova. Potem pa je tu še nekaj negativnih vidikov, kot je nasilje in ustrahovanje, izpostavljenost ergonomskim tveganjem, negotovost delovnega mesta, ki je povezana, vse to je povezano z nižjimi
ravni vzdržnosti delovnega mesta. Razvili smo koncept. Kakovost delovnega mesta je en element, samo delovno mesto, plačilo, izgledi za napredovanje, notranje nagrade, socialno okolje, to, da nismo izpostavljeni tveganju, spretnosti, znanja, intenzivnost dela, to, da nam ni treba predolgih ur delati, da nimamo izmenskega dela, vse to so pomembne stvari. Prva stvar, ki se jo moramo lotiti, je kakovost delovnega mesta. In to je treba povezati z dejavnostmi na ravni podjetja. In javno politiko in tudi socialni partnerji so tu pomembni. Upoštevati pa je treba tudi druge vidike, razpoložljivost časa in obveznosti za skrb. Tu ne gre samo za otroke, ampak tudi za starejše, mogoče za starše, za stare starše. Politike naj bi omogočale imeti fleksibilen delovni čas ali prakse v podjetju lahko omogočajo več fleksibilnosti in prilagodljivosti. Včasih lahko odidete z delovnega mesta nekoliko prej, zato da poskrbite za starejše starše ali pa če imate kakšen sestanek za otroke, naprimer v šoli, vam omogočijo tudi izhod prej. Potem so tu še politike za vključevanje. Pomembne so tudi znanja in spretnosti v celotnem življenju. Gre za vse življenjsko učenje. Brezposelnost in neaktivnost, vračanje na delovno mesto, tisti delavci, ki so starejši od 50 naprej, zanje je že kar težko, če izgubijo delo, da najdejo drugega. Pomembna je tudi motivacija. Pomembno je delo. Po eni strani gre za kakovost delovnega mesta na eni strani in na drugi strani za potrebe, ki jih moramo upoštevati zato, da se zagotovi, da se stopnja zaposlenosti zviša in da se lahko učimo vse življenje. Vem, da nas preganja čas. In zato naj predstavim na kratko še študije primerov v 10 državah o politikah in strategijah, ki se ukvarjajo z vzdržnim delom skozi celo življenje. Gre za trajnostno delo, vzdržno delo, kakovost dela. V nekaterih državah imamo horizontalne, nekaterih državah pa imamo bolj razdrobljene študije. Pogledati pa si moramo različne dimenzije teh študij. Zagotoviti morajo varnost pri delovnem mestu in kako zagotoviti prehod z enega delovnega mesta na drugega, kako ohranjamo in spodbujamo zdravje in dobro počutje delavcev. Vse študije imajo namreč povezavo oziroma so povezane z vsako od naslednjih dimenzij, kot je zagotavljanje kariernega razvoja in varnosti pri zaposlovanju. V nekaterih državah pa ugotavljamo, da se nekatera podjetja ukvarjajo tudi z vprašanji, kot je rak. Kako pripravite nekega delavca, da se vrne tudi po tej bolezni nazaj na delo. Kako pripravite tudi kolege na to, da bo mogoče ta oseba zdaj imela nekoliko drugačne potrebe? Gre za skupinsko delo. Ena od dimenzij je tudi usklajevanje poklicnega in zasebnega življenja, ta razvijanje spretnosti in kompetenc. Ne gre samo za to, da zagotavljamo usposabljanje, ki je sicer pomembno, ampak gre tudi za organizacijo dela, ki omogoča, da se lahko učimo drug od drugega.
Širina in globina politik, ki smo jih srečali pri našem delu, se je zelo razlikovala med seboj, ampak vse so se nekako povezovale na kakovost delovnega mesta in na interakcijo posameznika in njegovega dela. Vse te stvari imajo velike, zelo različne posledice glede na verjetnost, ali bo neko delo vzdržno ali ne. Zaznali pa smo tudi pomankanje obsežnih in celovitih strategij. Velikokrat se različna zadevna ministrstva sploh niso pogovarjala med seboj, na primer, ko je šlo za pogovore o pokojninski politiki in politiki o delovnem prebivalstvu. Razmisliti je treba, kako povezati ljudi v različnih sektorjih, na različnih ministrstvih, na področju zdravja, na področju pokojnin in tako naprej. Vključiti je treba tudi socialne partnerje in podjetja imajo veliko vlogo pri tem. Nekatere od politik, ki so bile bolj napredne, so se zdele nekoliko drage in tudi to je vidik, ki ga je treba upoštevati. Pomembno vprašanje ostaja tudi vprašanje spolov in tudi kako uskladiti horizontalne politike in ukrepe. Vsi ti elementi so med seboj povezani in zato je pomembna zakonodaja politike, kako jih boste še bolj združili in kombinirali s praksami na delovnem mestu in prehodnimi obdobji oziroma strategijami za prehod. To je sicer drago oziroma stane nekaj denarja, treba pa je zagotoviti, da bodo lahko moški in ženske ostali na delovnem mestu in to zadovoljni čim dlje v svojem življenju. Toliko z moje strani in hvala lepa za pozornost. Hvala vsem predavateljem, posebej še moja osebna zahvala, da ste se držali teh omejitev. V tej vlogi se pač ne znajdem zelo dobro. Imamo čas za razpravo. Prvo razpravo na vse te tri predstavitve v sklopu. Odpiram razpravo. Bi kdo želel biti prvi? Potem bi jaz... Aha, izvolite. Stanič. Drugač sem dolg časa bil na inštitutu Jožef Štefan, avtomatika, biokibernetika in robotika. No, ampak zelo zanimive ste razprave, vsem trem sem prav uživil, ne, ker sem v bistvu sem le inženir. Ne. Ampak sem pa videl, da je precej razlike med dojemanjem pomena recimo zdravja po 65. letu. Ne. In recimo nekatere države, ne, kot je recimo tamle Danska, imajo neverjetno velik procent tako sprav zdravih ljudi po 65. letu. Ne. In potem, ko pa gledaš, zakaj imajo ta dosežek, je pa zelo verjetno to, da uporabljajo pri razmišljanju strategiji skupaj, ne samo eno ministrstvo, pa drugo ministrstvo, pa tretje ministrstvo, pa še finančno ministrstvo, ampak skupaj. In recimo ravno ta primer je najbolj značilen,
povprečje, recimo v Evropski uniji, je 53% ljudi po 65. letu, ki so tako rekoč bolj na oni strani bolni. Danska ima pa 37 oziroma 38. 15% razlike med Dansko in povprečjem je pa gledano skozi finance ogromno, ne? Ker 80% denarja se porabi za kronične bolezni in če vzamemo zdaj stran teh 15%, to je kar nekaj milijard na Danskem. In v vsakem primeru je 15% recimo z našega budžeta, če se prav skoncentriramo, je to zelo visoko, ne? In zgleda, da se moramo se učiti od določenih držav, da razmišljajo za človeka na eni strani, za državljana, ne? In za državo kot tako istočasno. Hvala lepa za vaš prispevek. Jaz to bolj dojemam kot razpravo, ne kot kakšno vprašanje. Morda bi pa vendarle, doktorca Vermeilen, vprašanje je to, ki sem jaz provociral, ali imajo te sistemski pristop uporabljajo na vrhu kot vlada, ne? Recimo, je to razlika v tem, da imamo določene vlade, ki uporabljajo sistemski pristop, postavijo za zdravstvo, recimo na eni strani vlada naredi prioritete in potem po tistih prioritetah vsi delajo. Hvala lepa. Če ne prevedejo, ona ne sliši vprašanje, the question was whether there is a systematic approach in some governments. You find some countries where they have a much more system. Ja, v nekaterih državah imajo veliko bolj sistematičen pristop in so te stvari tudi bolje razvili. Večinoma so to skandinavske države, torej ne samo Danska, ampak tudi Švedska in Finska. Sedaj so tudi one zašle v krizo in morda se bodo stvari nekoliko spremenile, ampak seveda nekatere države k temu pristopajo bolj celovito, holistično, ampak ni ene države, kjer bi bilo vse popolno. V vsaki državi so nekateri dobri elementi in seveda z vsako vlado se tudi določene stvari nekoliko spremenijo, spremenijo se določene prioritete in mislim, da nimamo enega samega primera, ki ga lahko enostavno prenesemo na vse druge države. Treba je torej razmišljati o tem, da ima vsakdo svoje specifične probleme, specifične poklice in tako naprej. Ampak mislim, da je pomembna ta celovita strategija. Dela, ja. Ja, lep pozdrav, hvala lepa za odlična predavanja. Dušan Nolimal sem jaz. Jaz bi samo nadaljeval tole debato v tem smislu, ko je gospod rekel, gledano skozi finance, ne. Jaz pa bi morda rekel, da moramo pač te koncepte in zlasti ta relativno nov koncept trajnostnega delovnega življenja in zadovoljstva in pričakovanja, bomo lahko delali po 60. letu zadovoljni in zdravi in tako naprej, da je treba gledati tudi skozi etiko. Ne? Morda je pravzaprav to tudi pač nek manko, ne, ki ga vidimo tudi v publikacijah eurofondovih in tako naprej, da vsi te koncepti rabijo veliko bolj, da se obravnavajo skozi etiko. Ne? Ker smo menili Dansko, naprimer, približno, no, sej to je zelo okvirno, bom pa rekel, skandinavske države imajo pa zelo veliko potrošno antidepresivov pa psihostimulansov za izboljšanje delovne storilnosti in tako naprej. Ne? Se pravi, moramo zelo široko gledati, zelo medsektorsko, multidisciplinarno, ko te koncepte promoviramo, propagiramo in se zavedati tako
plusov kot minusov, predvsem tehnologija, informatika, robotizacija, avtomatizacija ne morejo prehitevati razvoj vrednot in etike človeške in posebej v Evropi. Doktor Novliman, hvala za tvoj prispevek. Nekaj bomo vprašanjem etike namenili še kasneje, morda ne ravno v smeri, ki si jo načel, ampak nekaj bomo danes tudi še govorili okrog tega. Je še kakšen razpravljavc? Izvolite. Yeah, I would like to make a comment. Ja, jaz bi rad komentiral. Pred 3 tedni, preden sem šel v Evropo, sem bil v Silikonski dolini, da bi videl, kakšne fizične dejavnosti spodbujajo podjetja v Silikonski dolini in Facebook in Apple in to in druga podjetja spodbujajo delavce, da prihajajo v službo s kolesom in imajo tudi različne treninge zunaj, da spodbujajo ljudi k fizični dejavnosti. Naprimer, Stanfordska univerza ima tudi igrišče zunaj. Potem imamo seveda tudi igrišča za nogomet in na ta način spodbujamo zdrava delovna mesta. To je bil le moj komentar. Izvolite. Moje priimek je Vrabel. Rad bi povedal en komentar in ugotovitve svojega vsakdanjega življenja po 40 letih medicine. Ko sem začel opažati, da je večina neopredeljenih bolečinskih sindromov posledica preotrujenosti in izgorelosti. Vse skupaj. Pa ko človek analizira, kaj sliši od prizadetega, ugotavlja, da gre za interakcijo predsodkov, kot ste vi rekli, gospa profesor Marčela, pogojno kvalificiranega srednjega menedžmenta in izčrpanih, dobro kvalificiranih izvajalcev. In negativna selekcija, ki se dogaja na nivoju vrhunskega in srednjega menedžmenta, povzroča stres najboljšim delavcem. To je moj komentar. Ja, hvala lepa. Organizatorji skrbijo za presenečenja in pripravili so jih tudi men kot moderatorki, ampak to je prijetno presenečenje. Namreč seznanili so me, da so predvideli na samem začetku 5 minut, vam bomo vzeli odmora, ki je zdaj na vrsti, ampak ta odmor bo namenjen relaksaciji, bo vodil dr. Tušak. In predlagam, da začnemo. Se pravi, 10 minut bo odmor za kakšne zdrave napitke ali pa tudi poživljajoče napitke, sicer pa se bomo vsi skupaj relaksirali. Hvala. Čist eno kratko vajo bomo naredili mogoče za predstavitev tega, kaj lahko naredimo tudi na delovnem mestu v smislu ene izvedenke avtogenega treninga, tisto, kar je možno narediti v vsakršnem krajšem odmoru, 5-minutnem. Predlagam, da si samo zavzamete mogoče malo bolj udoben položaj, kolikor se da, se spustite dol, poiščemo naslon za roke, roke ob telesu, rahlo zapremo oči,
Bomo govorili na žensko, ker mislim, da je nekoliko več žensk kot moških, velja pa seveda sugestije podobno tudi za moške, zapremo oči, skoncentriraš se na roke, zdaj čutiš, kako prsti na rokah postajajo sproščeni in težki. Čutiš, kako izginja napetost v mišicah rok, roke postajajo vedno bolj sproščene in težke. Potem se sprostimo v ramenih se ponavadi nakopiči največ napetosti. Najhitreje začutimo napetost v ramenih, kar se potem veliko krat prenaša na hrbtenico, ramena so sproščena, sproščajo se prsi in trebuh, cel zgornji del telesa postaja sproščen. Ti pa se zelo prijetno počutiš. Potem se skoncentriraš na noge, najprej poskušamo sprostiti mišice nog, potem se počasi sprošča spodnji, zgornji del nog, noge, roke, trup postaja sproščen in težek. Ti pa se zelo prijetno počutiš. Potem še sprostimo vrat. Vrat se sprošča, brada se sprošča, lica se sproščajo, veke so samo rahlo stisnene. Cel zgornji del telesa je sproščen, obrazne mišice so sproščene, glava postaja vedno bolj težka. Ti pa se zelo prijetno počutiš. Zdaj bomo poskušali začutiti neke toplote, mravljincev v telesu. Najprej v sklepih, v rokah, v zapestjih, v komolcih nastaja toplota. Skupaj s toploto prehajajo mravljinci po rokah. Roke postajajo vedno bolj tople, mravljinčaste, sproščene in težke. Zdaj čutiš, da so roke rahlo zaspale. Vedno manj čutimo kontakta z okolico, vedno bolj smo osredotočeni samo na sebe. To je tisto, kadar je potrebno odklopiti okolico, ki je stresna in se osredotočiti samo na sebe. Roke so rahlo zaspale, trup postaja topel. V trebuhu toplota kroži, kroži v smeri urnega kazalca. Cel zgornji del telesa je zdaj rahlo zaspal. Ti pa dihaš mirno in enako mirno. Potem se skoncentriramo na noge, podobno začutimo toploto v gležnjih in v kolenih. Toplota gre skozi noge, po telesu imaš občutek, da toplota kroži skozi celo telo in odnaša vsakršno napetost. Noge so zaspale, trup je zaspal, roke so zaspale, dihaš mirno in enako mirno. Zdaj se bomo počasi pogreznili v rahel spanec. Vsega se bomo zavedali, vendar boš imel občutek, kot da se po stopnicah spuščaš v toplo klet. Ko bom preštel do 10, boš rahlo zaspala. Zelo prijetno občutek bo to. 1, veke postajajo težke. 2, pogrezamo se počasi v spanec. 3, 4, vedno bolj imaš občutek, kot da se cela dvorana počasi vrti v smeri urnega kazalca. 5, 6, samo še moj glas slišiš, ki te uspava, ko bom preštel do 10, se bo dvorana počasi zavrtela, ti pa se pogrezneš v spanec. 7, 8, počasi se vrtimo, 9 in 10. Tako zdaj rahlo spiš. Vsega se zavedaš, vendar rahlo spiš. Celo telo je popolnoma sproščeno in umirjeno. Rahlo spiš. Zelo prijetno se počutiš.
lahko zdaj počasi stisnemo pesti, ker stisnemo pesti, kadarkoli bomo na delovnem mestu, pod stresom, pod napetostjo, kadarkoli bomo dobili občutek, da ne obvladujemo situacije, bomo stisnili pesti in v trenutku se bojo povrnila ta sproščena stanja, ki jih zdaj občutimo. Popolnoma sproščeni bomo že samo stiskom pesti. Tako zdaj spet sprostimo roke, telo je popolnoma sproščeno, zelo prijetno se počutimo. Tako zdaj se bomo počasi v petih stopnjah prebudili, še dolgo časa potem bo en del miru, ki smo ga uspeli v teh nekaj sekundah pripraviti, ostalo v vašem razpoloženju. Ko bom preštel do pet, bomo spet zbujeni. Ena, počasi se prebujaš. Dva, še se prebujaš. Tri, štiri, pet. Zdaj smo zbujeni, prijetno se počutimo. Počasi odpreš oči. Zelo prijetno se počutimo. Tako, nisem vam vzel preveč časa, kadarkoli bomo v stresni situaciji, od zdaj naprej stisnemo pesti in se spomnimo na ta sproščena stanja. Hvala. Vabim vas na 10 minut odmora.